današnjem Pomurskem dnevniku poročamo o večdnevnem srečanju ministrov in gospodarstvenikov, v spredju pa kitajski kmetijski minister, ki je danes sicer na forumu na Brdu pri Kranju z ministrom Židanom, že jutri pa ga bomo srečali na sejmu Agra v Gornji Radgoni. Tako v Kranju kot v Gornji Radgoni pa tokrat tudi naša televizija. V današnjem Pomurskem dnevniku vas bomo povabili tudi na pestro dogajanje v Lendavo. Spomnili vas bomo, da niso vsi otroci na brezskrbnih počitnicah. V Pomurskem dnevniku pa tudi o naboru zanimivih prostih delovnih mest. Pomurski dnevnik, vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Se vidimo.